Dobro večer, spoštovane gledalke in gledalci, in dobrodošli v prvem pravem zimskem koktajlu v tej sezoni. Ko smo že pri snegu, komaj smo ga čakali in si ga želeli danes, pa ga ob odmetavanju marsikdo preklinja. In ponovno je moč potegniti vzporednico z dogodkom izpred natančno 10 let. Če se spomnite, je takrat Slovenija ratificirala pristopno pogodbo k Evropski uniji. In že kmalo potem so nekateri to dejanje označili za eno neumnejših. Ob 9 se bo gotovo našel kdo, ki bo dejal, da voditelj te oddaje pa res ni bil primeren. Morda bo imel celo prav. Zato bom skušal biti čim bolj neopazen in dati prostor tistim, ki pa imajo kaj povedati ali pokazati. Za začetek dajmo prostor plesu. Ja, na naslenjaču pa ste se mi zdaj pridružila izjemna plesalca, ki sta marsikateremu mladimu veliko vzor, saj spadata med 10 najboljših plesnih parov na svetu. Damir in Ana, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Glede na to, da ste eden izmed najboljših plesnih parov na svetu in vaju zdaj poznajo in imajo za vzor, pa cenijo seveda na koncu koncev, kakšna je bila pot do tega? Pot tako vsakega vrhunskega športnika gre vedno malo gor, malo dol, malo gor, malo dol. Tako da tudi najina pot je šla nekaj časa gor, pa zadnje leto so bili tudi spodrsljaji, bi temu tako lahko rekel. Zdaj so pa spet ujela svoj ritem in so se začeli pojaviti tudi rezultati. Seveda je pa, tako kot je že moj trener iz začetka govoril, rezultat vedno pride z zamikom, tako da moraš trdo garati, pol pa pridejo rezultati za mikom, če si le dovolj vztrajen in potrpežljiv. Kdaj ste vidva začela plesati skupaj, Ana? Pred 5 leti, skoraj, ne? Ja. Zdaj plešiva 4 leta in pol.
Kakšna je pa tvoja zgodba? Jaz sem se pa preselila v Slovenijo pred 7 leti, takrat sem bila 15 let stara. Tako sem se odločila nekako predvsem zaradi plesa. Tudi mikalo mi je nekako iti v Slovenijo, drugače sem iz Ukrajine. Zdela se mi je fajn, da grem v Evropo, da grem v državo, kjer je višji standard. Zdela se mi je to nekako korak naprej. Pa seveda tudi v plesu dobila sem enega dobrega plesalca. Še preden sem plesala z Damirjem. Torej, potem sem dobila še boljšega, ne? Tak, ja, sem čakal, da bo še rekla več. Ja, sem to čakal, da bo rekla še to. Ja, ja. Kako ste se vidva potem spoznala? Ti si imel tudi prej eno plesalko, ne? Pa... Ja, jaz sem plesal prej s svojo sestrično Tadejo, 10 let. Potem v bistvu smo bili na začetku konkurenti. Smo se srečevali na tekmovanjih, tudi včasih skupaj trenirali. Potem pa nekako prišla situacija, da je moja sestrična prenehala plesati in jaz sem si poiskal novo plesalko in pač... Torej si kot pravi moški prišel do Ane, ja, in jo zaprosil. Ja, gentleman in... šel na kolena, kaj? Ne, jaz sem ne spomnil več, ampak... Tako bomo šli podrobnosti. V bistvu poznala sva se že prej kot konkurenta, pa kasneje sva se pač odločila, da probajva. Nekako je tako naneslo, da sva začela potem skupaj plesati in... Kdaj ste potem ugotovila v bistvu, da pašeta skupaj? Ker verjetno vsak plesalec s plesalko ne sodi skupaj. Kdaj ste videli to ugotovila? Gre to iz danes na jutri ali potrebuješ nekaj mesecev, let? V bistvu, jaz sem Damirja vedno imela v svojih očeh kot enega pridnega plesalca, lušnega fanta. Aha, spinala. Sem že. Ja, tako da v bistvu sem imela vedno dobro mnenje o njemu. In takrat, ko sem plesala še z svojim bivšim plesalcem pred njim, nekako sva imela malo drugačne vizije glede plesa. On je bil Slovaške in je veliko tudi hodil domov, imel tam družino. Mu je bilo težko biti v tujini. Ne? In se mi zdi, da nisem imela glih istih ciljev z njim glede plesa. Ko sem se pa pogovarjala z Damirjem večkrat tudi na tekmovanjih, se mi je nekako zdela, da imava iste cilje in principe. In tudi videla sem, da veliko sam trenira, tudi če plesalke ni bilo na treningu, je vedno prišel sam. Je tudi jaz sem to v bistvu delala. Trmast in delavna, ja. In mislim, da oba dva sva bila zelo delavna. In rezultati so potem se mi zdi kar hitro prišli, ne? Ja, v bistvu prvi večji rezultat je bil že leto 2010, ko sva prišla v finale. Sva dosegla drugo mesto na Rising Star v Blackpoolu. Med več kot 300 pari, to je bilo za naj dva prvi tak skok med elito. Potem pa seveda, ko si enkrat tam noč, se moraš pa dokazovati in te jemljajo zelo resno in včasih so prileteli tudi kakšni spodrsljaji. Potem so pa v bistvu leta 2011 bila v polfinalu na svetovnem prvenstvu. In tako, v glavnem... Potem so zmagala tudi državno. Glavno prvenstvo. Ja. Leta 2012 je bila zmaga na državnem prvenstvu, ja. kaj pa 2013? 2013 so dosegla drugo mesto. Bilo je pa, mislim, da šlo za eno oceno takrat. Jaz sem prebral nekje v bistvu, da sta neupravičeno izgubila naslov državnih prvakov. Bilo je tako, da na konc koncu je vedno tiska zmaga. Ali je upravičeno ali neupravičeno, ampak... Ampak vama se ni zdelo pošteno? Seveda, ko gledaš iz svojih oči, ni pošteno. Res pa je, da dejstva, ki so kazala, da je ta par ni premagal niti eno leto pol v tujini. Samo enkrat naj je premagal, na eni tekmi v Beogradu, drugače pa nikoli. Vse tekme so mile. In zato sem nekako pričakovala, da bova tudi državno zmagala. Ampak zgleda, splet okoliščin prinesel tako. Jaz pravim vedno, da je vse za nekaj dobro. Pač takrat tisti spodrsljaj nam je samo dal vedeti, da mora še bolj poprijeti za delo, zato mogoče so tudi zdaj dosegla ta rezultat, ki so ga mogoče zaradi tistega rezultata prej. Midva pa seveda niso videla, kako sva midva plesala od zuna in niti niso videla, kako je tisti par, ki je zmagal plesal, tako da ampak želela sva si... globoko v sebi, ja, pa vseeno veste, da ste midva, ne, čutila sva, da bi lahko, ja, seveda pa ne morava reči, da ni bilo fair ali je bilo fair. Midva tega ne morava vidjeti. Vidva sta profesionalna plesalca, živita izključno od plesa, pa res, mogoče bo zdaj skrajno neumno vprašanje, se to da? Je, v bistvu zelo... Da si slino, si požar, ne? Ja, seveda nama ne bi to uspelo, če nama ne bi starši pomagali in stali ob strani. Od začetka. Seveda zdaj so na tej stopnji, da si lahko sama pokrija vse stvari, kar se s plesom tiče in lahko nekako na ta način živiva.
Je pa res, da sva zelo vezana na tujino. Učiva po Evropi, v Aziji in vedno manj v Sloveniji, zato ker vemo, da v Sloveniji je recesija. Pari ne hujajo v Sloveniji, zato ker pari nimajo denarja, da bi si lahko privoščili plesati. Zato. Ne, zadnji podatek, 11. mesto v Londonu, v konkurenci več kot 200 plesnih parov iz celega sveta, verjetno pa na koncu koncev zadušeni in potrdilo za to, da greste po pravi poti. Ne? Ja. Ja. Hvala obema za obisko studija in pogovor. Uživajte še naprej. Najlepše hvala. Če so vas zdaj zasrbele pete in bi se radi zavrtili, lahko to še vedno storite, a boste morali obrati kakšen bolj nestandardni korak. Danes nam bo igrala mariborska skupina Delirium. Glasbe pa klikovni umetnosti, ki rezultat doseže s popačenim prikazovanjem.
tako piše na spletu. Dober večer želim karikaturistu Drago Senici Pivo in direktorici založbe Pivec Mileni Pivec. Dober večer. Dober večer. Razlog, zakaj ste danes tukaj, je tale najnovejša knjiga, vaša, gospod Senica, Zdravniški obrazi. Gospa, mogoče za vas najprej, ne, vprašanje. Razlog za to izdajo je koga z Bosti ali ki je mogoče povsem drugje? Ne, pri nas je vedno, no, mogoče je to nekje na koncu, ampak pri nas je vedno razlog dobra vsebina. In ko nam na vrata potrkajo avtori, kakršen je Drago Senica Pi in njegov stanovski kolega, novinar Milan Golob, z vsebino Zdravniški obrazi, potem nimamo kaj razmišljati in moramo reči seveda velik ja. Gospod Senica, pa vi povejte nekaj o vsebini. Ja, vsebini kaj dosti zapovedati ni, ne, ker v glavnem je vse narisano, ne. Tako da tisti, kar je pisano, pa je od gospoda Goloba. Jaz pa tu sem samo risal, v glavnem so mene samo poklicali zraven in sem bil tam kot neki dopisnik, dorisnik. In sem tisto narisal, kar so mi pač rekli. Ne? No, čisto tako. Koliko let ste v bistvu zbirali te karikature? To je koliko bilo ste... okrog 12 let smo to delali. In koga vse? Ja. No, se zahtevam poimensko čisto vseh, ne? Ampak mogoče, ja, to je pravzaprav izbiral te zdravnike gospod Golob, ki je vodil in urejal to našo bolnišnico. In se je potem dogovoril z gotovimi zdravniki, ki bi bili pripravljeni na pogovor. In potem je mene poklical in jaz, no, narisal zdravnika. Se spomnite vaše prve karikature zdravnika? Ja, se spomnim. Zakaj se spomnite? Zato, ker ni bil ravno zadovoljen. Imena verjetno ne boste izdali? Ne, to ne bom izdal, vem pa, da je, nismo se ravno dobro gledali. Niti gospod Golob, ki je mene k njemu pripelo, jaz pa tudi ne, ker pač... Ampak verjetno kakšnih hujših posledic potem ni bilo na zdravju, ne? Ne, ker nisem imel pri njemu, pol nič več opravka. Ampak sicer, ne, karikatura lahko marsikoga užali ali predstavlja karikatura zgolj ogledalo? Pa ljudje napačno razumeli. Oboje. Dosti krat imajo ljudje, se vidijo oziroma si domišljajo, da so drugačni, ja, ne, kot jih narišeš. Tu malo potenciraš razne obraze, pač niso vsi glih, niso vsi pomeli Anderson, ne. Pa potem moraš izluščiti iz tega obraza, to slabo, ne. Uhum. Ali pa tisto mogoče najbolj značilno, ne? No, za mene je ta slabo, ne? Ja. Tega če je značilno, ne? Ja. Če nekaj je nos veliki, to, ne? In potem je verjetno malo odvisno od širine človeka, kako to dojema, ne? Ja, nekateri, ja. No, tista prva karikatura že ni bila najbolje sprejeta, ne? Pa tudi smo imeli še ne dva do tri taka. Ki pač niso uvrščeni v knjigo, ker pač niso bili pripravljeni, da bi jih narisal, ker ja. Pač... Gre za pretežno ali pa izključno mariborske zdravnike, ne? Ja. No, večini, ena dva iz Ljubljane, ja. So že se pozanimali, kje bi se lahko pogledali, videli? Ja, zelo radi posegajo po knjigi. Moram tudi reči, da smo imeli zelo odmevno predstavitev, ne, na kateri je tudi stanovski kolega gospoda Senice, ja, nam pripravil nek uvodnik, to je bil novinar Zdenko Kodrič, ki je zelo plastično opisal karikaturo nasploh, pa tudi svojo karikaturo, on seveda ni zdravnik, ampak smo ga povabili, ker je ob takrat, ko je gospod Senica narisal njega, ja, napisal eno kolumno in je razmišljal v tej kolumni, kaj pravzaprav karikatura je, in v šali je povedal, da je najprej Senico je mislil, ali ga naj tožim, ali kaj naj naredim, ne? Ker se je bil tudi malo razmišljal v tem smislu, da ni bil prav zadovoljen, ampak ne, seveda... Ne, on je bil v redu, ne? On je bil moj cimer nekaj let in je bil v redu, tako da on je to napisal, pa povedal bolj tako za šalo. Ja, on je točno vedel, kak je. Seveda, konec je lep, ne? Knjiga je tukaj, marsikdo
jo bo lahko imel tudi tisti, ki bo malo kasneje poklical na telefonski številki in seveda pravilno odgovoril na nagradno vprašanje. Vidva ostanita še med v naši družbi, ne, in prisluhnemo glasbi. Še se bomo vrnili k karikaturi, še prej si privoščimo mlade mariborske fante, ki nocoj igrajo samo za vas in nas. Papa was a copper and the mama was a hippie. In Alabama, she would swing a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than porn. What in the world does your company take me for? Black Bantama, sweet Louisiana, robbing on a bank in the state of Indiana. She's a runner, rebel and a stunner, on the merry way saying, baby, what you gonna? Looking down the barrel of a hot metal 45, just another way to survive. California, rest in peace. Simultaneous release. California, show your teeth. She's my priestess, I'm your priest. Yeah. Shouldn't seen it coming when it got a little brighter. With a name like Danny California, day was gonna come and I was gonna mourn ya. A little loaded, she was stealing another breath. I love my baby to tears. California, rest in peace. Simultaneous release. California, your tea. She's my priestess, I'm your priest, yeah, yeah. Moon on the side of me, moon on the side of me. Teach you to say goodbye, teach you to say fader, gifted animator, one for the now and 11 for the later. Never made it up to Minnesota, North Dakota man was a gunning for the quarter. Down in the bell and she was saving the best for last. I love my baby to tears. Yeah, yeah, yeah.
Vsake oddaji Koktajl zastavimo tudi nagradno vprašanje. Kljub spremembi vremena se naše smernice niso spremenile. Telefonski številki sta nič 2420 1244 in nič 2420 1250. Nagradno vprašanje pa se glasi, za kateri časopis je karikaturist Drago Senica naredil največ karikatur. Za nagrado pa boste prijeli majico televizije Maribor in tole knjigo Zdravniški obrazi. Pri odgovoru pa vam boste morda pomagala tudi Milena Pivec in Drago Senica. Zdaj ne bi čisto razkrili, ne? Lahko poveste vse približno številko, ali je to spet eno moje bolj nesmiselnih vprašanj. Koliko karikatur ste naredili? 15 tisoč. 15 tisoč. Potem približno. Vsak dan ste naredili eno? Ja. Ampak že iz gimnazijskih let. Aha. In potem, kot študent sem delal pri študentski tribuni, pa malo za Pavliho, pa za Mladino, pa za Telex. To se potem nabrajalo. Nekdo je poklical. Dobar večer, komu? Ja, dober večer, Marijana pri telefonu. Marijana, pozdravljeni. Ste pozorno poslušali pogovor? Ja, zdaj ne, prej pa sem od Ravniške obraze. Ja. Gospoda Senico, poznate, verjetno poznate njegove karikature? Ja, to pa poznam. Torej, za kateri časnik, časopis je naredil največ karikatur? Za Pavliho, pa za Mladino. Ne. Malo ne. Težko. Malo bližje je ta časopis Mariboru. Zdravniški obrazi. Ne. Žal ne bo šlo. Ne bo šlo. Dobro. Vredo, srečno, nasvidenje. Hvala. Ja, pa se mislim, da bo precej enostaven odgovor, ne? Očitno. Mislim, da je ta zadnjo samo počula. Ja, gospa ni dobro poslušala. Ni dobro poslušala, ampak je čula samo za... Ja, ne, dajmo priložnost sistemu, ki pa res pozna vaše karikature. Vi ste, gospod Senica, dejali, da v bistvu da rišete zaradi tega, ker ne radi pišete. Ker ne znam pisati. Ne znate pisati? Mislim. Ja, seveda, ja. Daj še rišem. Še to vedno velja. Ja. Zakaj vam pisanje ni pri srcu? To je dolga zgodba, ker... Mi v slovenščini je bilo najbolj zopern preden, od kar živim. Potem pa res mogoče boljše, da ste likovno. Ker najprej sem v nemško šole, potem pa sem prišel v Jugoslavijo in tam smo takoj naleteli na enega profesorja sa slovenščino in takrat je šla neka knjiga, slovnica, takrat je bela, siva. Podobno tako debela kot to. Verjetno debelejša. Ja. Tako je bilo konec z moje slovenščine. Nekdo je poklical. Dobar večer. Ja, dobar večer. Vaše ime? Ilka. Odgovor na nagradno vprašanje. Ja, jaz mislim, je večer, delo, poliha. Ja, čakaj. Ta je dobra, ne? Zdaj bi vse bi našteli. Pa recimo, da je gospod Senica je Mariborčan. Ja. Ja, potem je? Potem je, kateri časnik? Pa Mariborski, kaj je že? Večer, ne? Ja, večer, rekli. Ja, večer, čestitam. Knjiga je vaša, pride po pošti, prav tako majica televizije Maribor. Lahko izpostavite kakšnega zdravnika in ga, če uspem, ga najdem. Ja, dobro, bom knjigo, lepo, bravo. Ja, ne, povejte, ime in prime kakšnega zdravnika Mariborskega. Zdravnika? Kaj je ogromno. Ja, sej, samo enega bolj znanega, na hitro. Kjerega bi zdaj rekla? Ne vem. Dobro, bom pa jaz enega potem izbral. Prav? Dobro. Lepo se imete, srečno nasvidenje. Ja, hvala, lahko bo. Gospa Pivec, kakšen pa je vaš odnos do karikature? No, meni je karikatura vedno všeč, zato ker sporoča več plastno. Lahko jo jemlješ čisto direktno, nekateri se ob tej knjigi gredo že doma kviz. Tako da lahko jo jemlješ tako, seveda pa sporoča marsikaj. Gospod Senica in gospod Golob sta povedala, da lepih ljudi, oziroma to je rekel gospod Senica, se ne da prav dobro karikirati oziroma risati, zato verjetno ne bodo zamerili vsi ti zdravniki, ki so notri, ne? Po vaših kriterijih. Enkrat še mi niso zamerili. Seveda izpostavlja tiste bistvene značilnosti zdravnika oziroma obraza. Zelo pomembno pa je pri karikaturi tudi drugo in tej knjigi tudi ta drugi del karikature, ko avtor govori v bistvu o nekem dogajanju, v tem primeru seveda v zdravstvu in to zelo na pronicljiv način. Ki pa bo lahko morda v prihodnosti koga zbodo? Ali pa ga je že objemal?
Ima, hvala tako. Za obisk v studiu in pogovor, pa mislim, gospa Pivec, da vem, katera karikatura je vam najbolj všeč. Ne vem, če boste ta pravo izbrali. Ja, mislim, da vam. Hvala vam še enkrat. Tudi vam. Vsak čas bo sledila glasbena listvica, ki oblikujete vi, gledalke in gledalci, a še prej Delirium. Asphyxiated, I want to break the spell that you created. You're something beautiful, a contradiction. I want to play the game, I want the friction. And you will be the death of me. Yeah, you will be the death.
Če morda še niste vedeli, zasedba Delirium je sestavljena iz samih mariborskih gimnazijcev. Fantje, dobro večer. Večer. Glede na to, da ste gimnazijci, kakšna je potem vaša publika? Kdo so vaše oboževalke, oboževalci? Jaz bi rekel, da naša publika gimnazijcem primerna, dokaj glasna. V bistvu, problem je v tem, da pri naši publiki bi se mogli skoncentrirati na glasbo. Ja? Se v bistvu skoncentrirajo na... Vse kaj druga, ne? Ja, če... Na zabavo. Ja, ne, na kaj se potem takem... Ampak to je v bistvu tudi naš glavni cilj. Ja, na kaj se potem takem koncentrira, ne vem, srednješolska publika? Kaj trenutno poslušajo, na kaj padejo? Vsekakor moram reči, da imam zelo simpatične sobendaše, ja. Ki vsekakor pritegnajo punce. smo tudi... To je pomembno, ne, potem takem, ne? To je pomembno. To je pomembno, pa kaj je še potem pomembno? Smo tudi pripravljeni, radi se zabavamo, ja. Radi naredimo štalo po ja. Mariborsko. Ja. Ampak, veš, kaj me zanima, nasploh, ne, nasploh pri srednješolcih, torej, vaših sošolkah, sošolcih, pa tudi iz drugih šol, kaj poslušajo? Moram reči, da imam jaz prijatelje in sošolce in znance, pretežno poslušalce roka in bolj klasične glasbe, starih klasikov. Ja. In nimam toliko teh, ki so v popu, ki bi poslušali to moderno glasbo, tako da imamo zdaj dosti fanov, v bistvu tudi znancev. Ja. Moram pa reči, da smo tudi mi malo bolj klasik rock. Ker meni se zdi, da dan danes je publika
tudi srednješolska, sploh pa osnovnošolska, je ogromno ljubiteljev narodno zabavne glasbe. Ne bi se strinjal s tem. V bistvu mi se ne družimo s takšnimi ljudmi pretežno, ker ne bi znala štet, pet ljudi ne bi znala štet mojih prijateljev, ki bi narodno zabavno glasbo poslušali. Vi se družite... Moram pa reči, da je res zelo razširjena po Sloveniji, predvsem tudi v naših krajih, ampak v naših vodah. Vi v bistvu nikoli ne bi narodno zabavne glasbe poslušali, ne? Niti poslušali, niti igrali. In kdo misliš, da lahko napolni dvorano Tabor? Je to Siddharta, Dante, Modrijani ali Klape? Lepa Brena, slučajno, kaj takega bilo? Mogoče ona lahko Marakano, ne, prej. Ja. Da mi povej, to, kar smo zdaj slišali, ne, te skladbe, ki ste jih čez celotno oddajo igrali, kakšen slog, v katero škatlo bi lahko dali to? Je, v bistvu vse se je začelo s tem, da smo mi kot skupina se prvo združili. To je v bistvu zelo dolga zgodba, ki jo bom nakratko povedal. Mi smo bili na enem festivalu, na katerem smo v bistvu šli gledati bende, jaz in kitarist. In tam smo srečali Matica, našega pevca, zdajšnjega pevca, ki pa takrat še igral v drugi skupini. Ja. Takrat smo tisto noč do jutranjih ur skupaj preživeli in debatirali o glasbi in se je spontano odločil, da bo prišel k nam. Brez da bi kdarkoli igral z nami, očitno smo se res našli in smo začeli funkcionirati. Ok, in kakšen slog je potem to? Mi, ko smo začeli delati glasbo, smo prišli do tega, da pač vsak ima neke druge priljubljene glasbene zvrsti, ki pa jih moramo spraviti v skupno pesem. In tukaj se je pojavil problem, zato pa recimo imamo blues pesmi, imamo jazz pesmi, imamo classic rock pesmi, v bistvu se pa koncentriramo pa se na classic rock v bistvu. In verjetno bo v takšni barvi tudi album, ki ga načrtujete, sem prebral, ki je letos. Večplastni album. Letos bi naj izšel, skupaj s prvim singlom It's Been Too Long. Tako da ga bomo počakali, ne, in si že veselili albuma zasedbe Delirium. Hvala še enkrat. Hvala. To je bilo za ta snežni torkov večer, skoraj vse gledalke in gledalci. Hvala, da ste bili v naši družbi in nasvidenje čez 7 dni. Srečno! What you've woken up in me?